Zvonek Šiptar, pobiram romovele liste. Sprehod z Romom. Šla sva po poljski blatni poti sva šla. Deževalo je. Pripovedoval mi je s črnimi očmi črno pravljico včerajšnjih in naših dni. Za nama dve bosi sledi. Leva, močneje vdrta pavca, kaže pot rodu in zgodovine. Resnica bele praznine, iz včeraj, danes in pojutrišnjem. Kaplje zalile so sledi. V črni pravljici nekdo igra na struno, na eno struno tanko. Na blatni poljski poti drhtela je struna sončnih dni. Spoštovani, spet smo deležni gostiteljstva Univerze v Mariboru, njene univerzitetne knjižnice in prosil bom direktorico, dr. Tenko Petrmanec, da kot gostiteljica izreče pozdrav. Spoštovani gosti, spoštovani rektor Univerze v Mariboru, profesor Kačič, spoštovani gospod Šiptar, sin današnjega spominskega slavljenca in seveda soorganizatorji Zveza kulturnih društev Maribor, spominjanja, s katerimi resnično lahko rečem tradicionalno in uspešno sodelujemo v dogodkih, ki so preverjeni po organizaciji, po vsebini, ki jo poklanjamo našim obiskovalcem, tako da sem vesela, da smo tokrat spet našli osebnost, ki je izrazito vsestranska, zaslužni profesor, skratka, verjamem, da boste jo osvetlili iz tega romskega vidika in iz vseh ostalih vidikov, ki pritičajo profesorju dr. Šiptarju. Imela sem to priložnost, da sem ga tudi osebno spoznala, tako da lahko rečem, da je bil izredno širok človek, da je veliko krat prišel v knjižnico in da smo se od njegove širine bogatili tudi vsi ostali. Tako da 100. obletnica njegovega rojstva 26. maja in 8. novembra 20. obletnica njegove smrti in še 100-letnica priključitve Prekmurja Sloveniji so dovolj kompetenten razlog, da mu posvetimo današnja spominjanja. Hvala lepa. Spoštovani, naj sedaj še jaz dodam pozdrav k temu, ki ga je izrekla direktorica dr. Petrmančeva. Posebej ljubo nam je, da je z nami namreč rektor univerze, dr. Kačič, z nami je akademik dr. Jesenšek, z nami je poslanec državnega zbora, dr. Se zgodi. Dovolite mi nekaj uvodnih besed. Vanek Šiptar je bil človek širokih obzorij in obenem zelo poglobljen in natančen raziskovalec. Razdajal se je na vse strani in povsod pustil opazne in važne sledi. To se je izkazalo že pri dveh njemu posvečenih zbornikih ob okroglih obletnicah rojstva in nedvomno se bo pokazalo tudi pri tretjem, ki je pred izidom. Vanekovo 100-letnico spremlja cela vrsta prireditev, posvečenih njegovemu življenju in delu in primernim potrebnim je bil dogovor,
da ne bomo vsi govorili o vsem, tako smo se odločili naša spominjanja posvetiti Šifterjevim prizadevanjem za izboljšanje položaja romske skupnosti v Prekmurju, kar je najbližje poslanstvu nas kot organizatorja Zveze kulturnih društev Maribor. Vsakomor, ki je sposoben zaznavati družbene preobrazbe, je jasno, da je Vanek sprožil proces, ki je v romski skupnosti vpet v razvoj Prekmurja, v dobrega pol stoletja pripeljal do presenetljivega napredka. To ni posledica kakšnega političnega inženiringa, ampak je bila odločilna odprtost pristopa in mobilizacija velikega števila družbenih dejavnikov. V tem je bila Šifterjeva vloga gotovo najbolj odločilna. Dovolj je primerjati stanje sožitja prevladujočega naroda in romske manjšine v Prekmurju z razmerami v drugih slovenskih in mednarodnih okoljih, kjer bi pričakovali podoben razvoj in bi si ga tudi želeli. Iz tega lahko tudi sklepamo, da je manjšinska ureditev od države navzdol sicer zelo pomembna, ampak če ni volje v konkretnem družbenem okolju, se ne bo zgodilo nič. In potem odmeva le razočaran vzklik predsednika doktorja Drnovška: ali ste vi ljudje ali kaj? Ja, Vanek je začel z nagovarjanjem ljudi v Prekmurju. In ker je z njimi živel ter čutil njihovo dušo, so bili začetni koraki uspešni in danes lahko, danes v Prekmurju so lahko Prekmurci ene, druge in tretje identitete ponosni, da vsem oviram navkljub tvorijo skupnost, ki je svetu za vzgled. Kako se je to zgodilo? Z velikim veseljem vam predstavljam omizje, ki so bili večinoma zraven in to poznajo. Najprej bom predstavil magistra Marjana Šifterja, pravnika, diplomata, nam vsem znanega iz vladne službe za informiranje. Bil je vodja urada predsednika republike dolga leta, 12 let, veleposlanik v Severni, bi danes rekli, Makedoniji. Potem pa tudi podjetnik silom prilike. Njegova ideja in plod prizadevanja je ustanova dr. Šifterjeva fundacija, kjer je podpredsednik in deluje še v vrsti drugih civilno-družbenih organizacij in naj omenim samo Zvezo diabetičnih bolnikov in tako dalje. Potem je moj dragi mladen tancer, magister, Mariborčan po rojstvu, učiteljišnik in iz tistega časa, ko je lahko bil učenec Gustava Šiliha, ki je zaznamoval njegovo zavest in življenjsko pot, je diplomiran pedagog in magister pedagogike. Učiteljeval je od leta 1952 v Gradu, v Šurincih, Gornji Radkoni, to je bila odlična hospitacijska šola pod njegovim vodstvom. Bil je šolski inšpektor, bil je profesor učiteljišča v Murski Soboti, ravnatelj Murskosoboške gimnazije, predstojnik enote Zavoda za šolstvo Murski Soboti in vmes še kar poslanec kulturno-prosvetnega zbora, se je temu reklo,
takrat republiške skupščine. Od leta 1971 je bil na pedagoški akademiji najprej in kasneje pedagoški fakulteti, vse do leta, do upokojitve leta 1994. Njegovo magistralno in za vse nas zelo pomembno delo je vzgoja in izobraževanje Romov na Slovenskem, za katero je predgovor napisal Vanek Šifter leta 1994. Nadaljujem z magistrom Jožekom Horvatom Mucom, to je pisatelj, romolog, romski aktivist. Danes mi je podaril zelo bistveno, rekel bi zelo temeljno delo za romsko kulturo, ki ga je napisal skupaj z najbolj pomembnim romologom, enim najpomembnejših na svetu, dr. Đuričem, gramatika romskega jezika. Je predsednik Zveze Romov Slovenije, predsednik društva Romanjo Union od 91. praktično do ustanovitve, član Evropskega romskega foruma, bil je tudi predsednik, ali jaz trenutno predsednik, in član tudi svetovnega romskega parlamenta. Študiral je romologijo na Dunaju, magistriral in bom pač povedal, čeprav stvar še ni uradna, pri dr. Đuriču na Beograjski univerzi tudi doktoriral. Čestitam. Je animator, je ustanovitelj prve gledališke skupine romske, je režiser. Soustanovitelj radija, soustanovitelj televizije za na romskem jeziku, sodnik nogometni, trener nogometni, trener za karate, ustanovitelj društva karateistov. Za seboj ima 4 dramska dela, taka je bila pač potreba, če si režiser, pa tekstov ni. Za njim je izdal je pesničko zbirko, knjigo Amaro Drom, je urednik mnogih časopisov in zbornikov in, kot sem prej omenil, verjetno tole kot najpomembnejše življenjsko delo. Zaslužni profesor Mariborske univerze, profesor dr. Silvo Devetak, rojen v Gorici. Ljubljanski Gorici. Ja, preživljal mladost, iz tega se bo videlo v Novi Gorici. Diplomiral na Ljubljanski pravni fakulteti, doktoriral leta 1989, profesor emeritus, kot smo že uvodoma nakazali, Mariborske univerze oziroma pravne fakultete. So seboj ima izjemno razvejano in vsestransko kariero v strokovnih službah slovenskih organov, predvsem skupščine in drugih, ki so bili zadolženi za manjšinske probleme. V ministrstvu za zunanje zadeve bivše države, ker je bil očitno izjemno izkoriščen v organih Organizacije združenih narodov, OVSE, KEUS, je eno tistih, ki so pisali osimske sporazume, ne, ki upam, da ne bodo več aktualni. Da bi se morali od njih, da ne bodo postali predmet kakšne obravnave. Ne. To sem mislil. Bil je direktor Inštituta za narodnostna vprašanja v letih 88-88. V Mariboru je potem ustanovil center z precej dolgim imenom, jaz bom skrajšal, bom rekel ECRS. Tako smo mu rekli, saj sem bil nekaj časa tudi v tvojem odsvetu. Ne? Pa ISKOMET od leta celo 89, to je organizacija, ki ima poseben pooblaščen status tudi pri Evropskem svetu. Sveto Evrope. Mislim, da imamo zelo malo takšnih subjektov mi v Sloveniji.
kaj bi rekel med o njegovih glavnih vlogah, ustavni koncept o manjšinah, standardi manjšinske politike v Sloveniji, Jugoslaviji in Evropski uniji, zaščita slovenskih manjšin, slovenske manjšine v sosednjih državah in od leta 2000 je koordiniral kar 10 mednarodnih projektov in bi bilo zdaj predolgo, če bi jih našteval, poenostaviti jih pa ne smem, ker so pač tako tehni in pomembni. Je ambasador Republike Slovenije v znanosti, pri čemer ni bilo nebistveno, da je zabeležil že preko 600 bibliografskih enot v Kobisu in zdaj zanimivost, ki sem jo pravzaprav zdaj izbrskal, pa za njo nisem vedel, Silvo, prosti, ne? Silvo je oče pojma skupni slovenski kulturni prostor. Res, ga pomnimo pa od kmetslovega ministrovanja, ko je bil kmetsel kulturni minister, ga je pa razširil, ne, po, in nas vse naučil, kaj to je. In v koncu dr. Vera Klopčič, pravnica s pravosodnim izpitom, sodnica, vedno gre vsaki stvari do konca, tu odstopanja. Od leta 1976 je v Inštitutu za narodnostno vprašanje, ker je bila tudi direktorca od 92. do 98. je urednica številnih publikacij tega inštituta. Med drugim tudi zbornika Vanekovega drugega, je evalvatorka mednarodnega projekta Romske ženske To zmoremo z sodelovanjem 12 držav. Danes nam je ponudila 3 knjige na vpogled mednarodno-pravne razsežnosti pravnega varstva manjšin v Sloveniji, položaj Romov v Sloveniji, Romi in gadže. In uredila je z Miroslavom Polcarjem, koroškim Slovencem, Evropa, Slovenija in Romi zbornik. Skupaj z akademikom Antonom Vratušo pa je pripravila zbornik Živeti zemljo, panonski prostor in ljudje ob dveh tromejah. Moram reči, da mi je za pripravo na tole omizje zelo pomagal njen članek v Ars in Humanitas, Romi v Evropi, ljudstvo brez doma in brez groba. Tako, to so naši sogovorniki. Vem, da sem vam razblinil vsakečen dvom o tem, da bomo priče zelo tehnim prikazom Vanekovega dela. Jaz pa prosim tudi dogovorjeno kratke. In predajam besedo Vanekovi. Spoštovani zbor, spoštovani gospod direktor, spoštovani gospod rektor. Letošnje leto je leto obletnic tako svetovnem, regionalnem in slovenskem merilu. Naj samo spomnim, leto se bomo svetovnem merilu spomnili 500 letnice smrti Leonarda da Vincija, v Sloveniji visokega jubileja, žal tudi smrti Valentina Vodnika. Pred dnevi smo se spomnili, kot bomo 150 obletnice izjemno pomembnega tabora, slovenskega tabora v Vižmarjih, znamenitega in izjemno pomembnega. Letošnje leto pa je v Sloveniji tudi tako imenovano prekmursko leto, kot so to leto pomenovali že doslej mnogi, od predsednika vlade in mnogi drugi. Zakaj so to, ker letos, kot vemo, se spominjamo 100. obletnice priključitve prekmurja in združitve slovenskih, prekmurskih Slovencev z matičnim narodom. Je pa letošnje leto tudi 100. letnica ustanovitve Murskosoboške gimnazije.
moje gimnazije in čas mi je veliko zadovoljstvo, da je danes tukaj med nami moj oziroma nas mnogih takratni ravnatelj, minister Mladen Tance. Hvala ti, ravnatelj. Izjemno lepi spomini me vežajo na moje gimnazijovanje za časa, ko je bil ravnatelj magister Tance. In je tudi 100. obletnica rojstva Paneka Šifterja. Pred 100 leti je bilo obdobje izjemno dinamičnih dogajanj ob koncu Prve svetovne vojne. Razpadali se so imperiji, vemo kateri, odločalo se je novi delitev sveta, to je bil čas velikih pričakovanj in tudi iluzij o Wilsonovih točkah, še zlasti ob njegovih točki glede pravice do samoodločbe. Veliki so odločali ponovno o sodi malih, nastavile so nove države. Pariška konferenca, ki se je začela 18. januarja pred 100 leti, je formalno in mednarodno pravno razkrojila do takratne imperije oziroma zahvaljujoč vplivu predvsem velikih, zakoličila nove meje, spostavila nova interesna polja, ko so, na kratko rečeno, interesi velikih bili vodilo za delitev interesnih sfer. In Pariška konferenca je tudi ponovno potrdila, kako pomembno žal je tako imenovano zakulisno delovanje, kako pomembno vlogo in vpliv imajo tudi tako imenovani tajni sporazumi, ki so bili tudi še kako pomembni za nas Slovence oziroma takratni del kraljevine SHS. Mislim na sporazum, ki je bil sklenjen z Italijo leta 1915, na tako imenovani londonski sporazum. To je bilo obdobje velikih intenzivnih prizadevanj za državno pravno emancipacijo Slovencev na pogorišču do takratnega velikega Avstro-Ugrskega imperija. Naj samo spomnim, malo pred tem, pred še koncem Prve svetovne vojne na Majniško deklaracijo v Dunajskem parlamentu, nastanek države SHS, nastanek oziroma združitev potem v kraljevino SHS. Slovenski nacionalni prostor je bil predmet kupčij na pariški konferenci. Naj samo en podatek omenim, v X trenutku je grozilo, da bomo slovenski kulturni oziroma nacionalni prostor prikrajšeni za cirka 40% do takratnega slovenskega nacionalnega prostora. Žal pa vemo, izgubili smo Primorsko, Severno Koroško, dobili Prekmurje brez Porabja. Je pa korektno, zgodovinsko korektno in sicer tudi sedaj pomembno dodati v tem kratkem diskurzu, da je tudi Ogrska, do takratna Ogrska kraljevina oziroma Mađarska, izgubila precej. Ne bi še više tega komentiral. S trianonsko pogodbo, ki je bila rezultat Pariške konference, je Mađarska izgubila velik del do takratnega svojega ozemlja oziroma velik del do takratnega prebivalstva, do takratne Ugrske kraljevine je ostal izven meja nove Mađarske. O Prekmurju, poleg tega, da se je o njem odločalo in odločilo na Pariški konferenci, bi seveda lahko razpravljali iz zelo različnih vidikov. Je še vedno izjemno aktualno, kot je bilo tudi nekaj, tudi pred 100 leti, multikulturno območje, multikulturnost kot ene izmed temeljnih značilnosti Prekmurja v vseh različnih pogledih, etnično, nacionalnem, verskem in še kakšnem. To je bilo obdobje, ko je po tisoč letih ostajanja Prekmurja pod ogrsko krono prvič Prekmurje postalo del matičnega naroda oziroma takratne kraljevine SHS. To je območje, ki je imelo specifično in še dan danes ima eno posebno socialno-ekonomsko situacijo, s katero se je še kako povezovalo in še dan danes je aktualno v svojih sicer novejših pojavnih oblikah z izseljenstvom oziroma migracijami. To je del Slovenije, kamor so Primorci pribežali že po Prvi svetovni vojni in že med njo, za časa fašizma in bili žrtev tudi mađarskega fašizma leta 1944. To je območje, o katerem bi še kako lahko govorili o dolgo prisotni mađarizaciji, pred vojno, pa tudi potem kasneje. To je območje, kjer so že pred vojno, pred Prvo svetovno vojno, med in po, takoj po, bila izjemno intenzivna aktivnosti domoljubnih slovenskih in projugoslovanskih aktivnosti. Obdobje, ko je svojrstni vrhunec dosegala takovna venska teorija, po kateri smo Prekmurci, ne bili ne Mađari, ne Slovenci, ampak nekaj mes. To je območje, kjer je bilo takrat v tistem obdobju po Prvi svetovni vojni, pred začetkom Pariške konference, izjemno močno tudi avtonomistično prizadevanje,
in še kako so vplivale tudi spremembe na Mačarske. Pa ne mislim samo na vpliv Bela Kunove Rusije, pa še na marsikaj drugega. To je območje, kjer se je v zelo specifičnih razmerah ohranjalo slovenstvo, slovanstvo in slovenstvo, kar nekateri označujejo tudi v resnih študijah, da je to svojevrstni čudež. Ob dejstvu, da je prva močnejša, pomembnejša zveza med Prekmurjem in ostalim in matico preko Mure bila spostavljena šele po prvi svetovni vojni oziroma prvi most grajen šele leta 1924. To je območje, o katerem bi lahko govorili tudi z vidika stikov ali ne stikov z matico. To je območje, kjer se je razvijal in zahvaljujoč temu, torej prekmurskemu jeziku, specifičen negde knjižni jezik, o čemer bi lahko mnogo, mnogo več in širše spregovoril tudi danes akademik profesor Jesenša, ki je nesporno trenutno med slovenskimi akademiki oziroma raziskovalci, znanstveniki, najboljši, najkompetentnejši poznavalec zgodovine prekmurskega jezika in njenega pomena za tudi dan današnje čase. O tkačevi Murske republiki radi govorimo, ki je sicer krajala zgolj nekaj dni, ko se vrstnem posebno zanimivem dogodku v Prekmurju. To je obdobje, iz katerega bi prav tako lahko govorili o stiki z majstrom, ne omenjam ga slučajno tukaj v Mariboru. In ko smo, oziroma so, predstavniki prekmurskih Slovencev iskali takoj po koncu prve svetovne vojne oziroma v 18. letu stike z takratno vlado države SKS Ljubljani in bili spraševani, odkje ste in čigavi ste in kje je to Prekmurje. Odkje pa pravzaprav prihajate. In to je obdobje, ko so se pojavljale leta 18 in tudi še leta 19 ideje o zasedbi Prekmurja in ko so tudi določeni poskusi v tem smislu bili izvedeni. Znana so dogajanja, celo telegrafsko. Svet Pariške konference je 1. avgusta po daljših vsakolistnih in na sceni opravljenih razpravah, v katerih je imela izjemno pomembno vlogo delegacija Združenih držav Amerike oziroma njen predsednik Wilson in član njegove delegacije, kartograf profesor Kolumbijske univerze, major Johnson, ki je izjemno, izjemno odločilno vplival na sprejeto odločitev, ki, kot rečeno, je bila sprejeta 1. oktobra, da lahko vojska SKS zasede Prekmurje, kar je storila 12. avgusta in 17. avgusta leta 1919 predala torej vojska oblast civilnim oblastem. Mi moramo naj dodam, razmejitvena komisija, ki je začela delovati potem nekoliko kasneje, je končala svoje delo leta 1924 in takrat je torej bila mednarodno pravno dokončno določena meja med takratno Mačarsko in takratno SKS. O tem pa sicer širše piše, širše obdeluje nekaterim vam verjetno znano delo, ki smo ga izdali letos januarja in ga neslučajno svečano promovirali 18. januarja v Murski Soboti, torej na dan začetka Pariške konference. Delo dr. Uroša Lipoška, sicer znanega tudi novinarja, pa tudi doktorja zgodovinskih znanosti, o Prekmurju v vrtincu Pariške mirovne konference s posebnim podarkom na vplivu in vlogi Združenih držav Amerike in že omenjenega majorja Johnsona. In o vidikih, zgodovinskih vidikih, priključitve oziroma združitve in tudi aktualnih vidikih življenja in povezanosti in perspektivah Prekmurja bo v kratkem čez nekaj dni govora na mednarodnem simpoziju, ki ga ob stoletnici organizira Slovenska akademija znanosti in umetnosti in tudi o specifičnih vidikih na simpoziju, ki ga pripravlja in ga bo izvedla v mesecu novembru Mursko-Soboška škofija in Zgodovinski inštitut pri Teološki fakulteti iz Ljubljane. 17. avgust, kot vemo, je zdaj že nekaj let slovenski državni praznik. Priprave za njegovo letošnje obeleževanje, oziroma stoletnico priključitve Prekmurja in združitve prekmurskih Slovencev z slovenskim narodom potekajo že kar nekaj časa. Prve pobude za to izvirajo že iz leta 1916. Od zime 16 na 17. leto deluje že odbor, iniciativni odbor v okviru Pomurske regije, kot odbor pomurskih županov, ki ga vodi prvi predsednik Republike Slovenije Milan Kučan. Pred kratkim je bil tudi formalno konstituiran, formalno imenovan in konstituiran državni častni odbor, ki ga vodi predsednik vlade Marjan Šarec.
Program, ki je bil sprejet že v minulem letu, oziroma spomladi minulega leta, zaobjema vsa pomembna področja izobraževalnih, kulturnih, znanstvenih, razvojno-ekonomsko-razvojnih in še bi lahko dodajal. V tem programu je vključenih več kot 80 različnih aktivnosti. Mnoge izmed njih so že bile izvedene, nekaj njih se pripravlja po omenjenih simpozijih in še vrste drugih forumov in aktivnosti v šolah. Naj posebej samo še omenim proslavo, osrednjo državno proslavo, ki sicer bo v Beltincih, ne slučajno, 17. avgusta, ko bo predtem izvedena tudi tako imenovana ekumenska maša, na kateri bodo sodelovali, kar je še posebej pomenljivo, ob vseh visokih cerkvenih dostojanstvenih, ki jih tudi najvišji predstavniki evangeličanske cerkve na Slovenskem in tudi škofi iz Madžarske, madžarski škofje. Izhodišča obeleževanja stoletnice bi želel samo na kratko povzeti. Prvič, želelo se in želi se, da ne bi obeleževanje stoletnice, kot pravzaprav že povedano, izvenevalo zgolj kot ena sama proslava. Ampak, da bi se z nizom različnih aktivnosti obeleževala ta stoletnica. Drugič, da bi se z obeleževanjem različne načine na številnih omenjenih področjih naj zagotovilo, da ta tako imenovani pogojno rečeno prekmurski praznik naj ne bi izveneval zgolj kot prekmurski praznik, ampak resnično kot vseslovenski praznik. Torej, da bi se zavedanje o Prekmurju, njegovi zgodovini, o vseh njegovih posebnostih in zanimivostih naj močneje zasidralo v slovenski kolektivni zavesti. In tretjič, da ne bi obeleževanje te stote obletnice tega jubileja nikakor izvenevalo triumfalistično, ampak predvsem kot priložnost, da se afirmira in še dodatno spodbudi nadaljno koriščenje, nadaljno vrednotenje in uveljavljanje vsega tistega, kar sestavlja na kratko rečeno ta multikulturni mozaik Prekmurja v slovenskem in tudi širšem evropskem kontekstu. Bolje dovolj o tem na kratko uvodoma. Čez nekaj dni pa, zato smo pravzaprav tudi danes tukaj, se bomo spomnili tudi 100. obletnice rojstva Vanega Šifterja. Milan Kučan, prvi predsednik Republike Slovenije, je v govoru na tradicionalni majski prireditvi pred dnevi v vrtu spominov na Petanjcih, ki je bila tudi v največji meri posvečena 100. letnici Prekmurja in 100. obletnici rojstva Vanega Šifterja med drugim dejal. Široka je bila pot in številne so bile življenjske postaje, na katerih je pustil svoje ustvarjalne sledove. Za Vanega Šifterja velja, da je bil človek številnih zanimanj, poklicnih in morda še bolj tistih, katera sta ga zvabljala njegov nemirni raziskovalni duh in želja, prikopati se do resnice, jo širiti in ugotovljene krivice tudi popravljati. Težave bi imel vsakdo, kdo bi hotel zaobjeti vse, kar je pritegovalo pozornost in energijo doktorja Vanega Šifterja. In to je sedaj tudi moja težava, glede na nalogo, ki mi je dodelil dragi prijatelj Franci. Namreč, skoraj 50 let sva z očetom prehodila skupaj, kot oče in sin, kot prijatelja, kot zaupna tovariša in sodelavca, kot soustvarjalca Šifterjeve fundacije. To je bilo bogato in dinamično obdobje v družbi, v naši prejšnji sedanji državi, v Prekmurju, v mojem, najnem in našem skupnem življenju. Od Hutorjevega bloka v Mariboru, kjer sem se družil tudi z sicer starejšo in drago mi je, da je danes tukaj Tanjo Radović Kranjec. Izjemna je njena, da jaz samo spomnim tiste, ki jo poznate, oziroma informiram tiste, ki jo ne poznate, izjemna je njena autobiografska pripoved o mami, očetu, pesniku Pajlinu in Vaneku, družinskemu prijatelju Kranjčevi, še izpred Prve svetovne vojne, med in tudi po. Do dan današnjih dni to prijateljstvo nadaljujemo. Preko Ljutomera, Murske Sobote in Petanjcev, Ljubljane in Maribora. Do Petanjcev se je vila in prepletala najna pot. To je bilo veliko in nepozabno potovanje, skozi čas in prostor, skozi obdobja prihajanja in odhajanja, vračanja in vrnitve. Potovanje, ki je potrebovalo, da ni nujno tudi stalna fizična bližina za bogato, nepozabno življenjsko izkušnjo. Ob očetu in z njim sem lahko spoznaval lepoto in kulturno, duhovno in človeško bogatstvo življenja, sončne in tudi trpke strani realnosti življenja,
svet vrednot, ki me je tudi osebno zaznamoval. Zato pa sva se tudi lahko skupaj veselila mojih, njegovih, najinih uspehov in za vzajemnim razumevanjem lažje iskala izhode iz nevedno prijetnih situacij, prepoznavala in razmejevala iskrena prijateljstvo lažnih, moralno in človeško pokončnost od sprenevedanja vseh vrst. Anekdotično izveneva rahlo porogljivo vprašanje, ki sem ga lahko v najših letih kaj pa kdaj tudi slišal. Kdaj bom, ob sicer že več kot 20 letih delovne dobe, začel končno kaj resnega delati? Me je večkrat spomnil. Nisem pa, ob sicer vse zagotovljeni pomoči in bodrenju, razumevanju, spoštovanju samostojnosti in avtonomije, mišljenje in delovanja znal vedno sprejemati ali zaznati skrajne dobronamernosti njegovih nikoli vsiljevanih na svetu in spodbud, pa naj šlo za učenje tujih jezikov ali karkoli drugega. Žal je tudi absolventstvo na postdiplomskem študiju ostala moja nedokončana zgodba. Zato tudi magistrski dodatek v današnjem vabilu ne razumem le kot napako, ampak kot dodatno spodbudo za dokončanje tudi te zgodbe. Še je čas. Mi pa je in ostaja stalno upora in usmeritev očetovo globoko prepričanje o znanju kot najbolj zanesljivem oprijemališču v življenju. Da je glasnik svobode, vendar le, če je dovolj temeljito, površno znanje zna namreč biti hujše od neznanja. Na znanje je imel globoko dialektičen pogled. Kar je za eno generacijo vrhunec, je za naslednjo le šele izhodišče. In njegovo razumevanje povezanosti teorije in življenja, kaj je prav in pravično, kaj je apologetsko, birokratsko razmišljanje in črkobralsko razumevanje prava in kaj je samostojno, kritično razmišljanje in razumevanje zgodovine in življenja, mi je bilo drugo, pomembno življenjsko in delovno oprijemališče. Preplet življenjskih, delovnih, intimnih in javnih, tudi političnih vsebin v najnem življenjskem dialogu je bil kot valovanje, s plimami in osekami. Ostaja mi kot nostalgičen in nepozaben spomin in še vedno izvir pozitivne energije. Moje ljubezen do filatelije, taborništva, glasbe, družbene angažiranosti in solidarnostnega razdajanja koreninijo v tem valovanju. Ali kaj naj po več kot 50 letih rečem, ko se spomnim, da očetu ni bila tuja, pod narekovaji, delegatska dolžnost do mojih mladostnih simpatij, da sva skupaj bila tukaj, v Mariboru, na koncertu legendarnih Kameleonov, da sem skupaj z njim spoznaval prostore in ljudi v bivši skupni državi in v okviru pripravljanja njegovega doktorata o temeljih in koreninah samopravljanja lahko spoznaval nastajanje temeljev ljudske oblasti med narodno osvobodilno borbo v času druge svetovne vojne. Naj mimo rede dodam, kot svoje mnenje pa sem prepričan ne samo kot svoje, ideja samopravljanja in tudi socializma nista še in še dolgo ne bosta in sploh ne bosta v ropotarnici zgodovine, kamor jo mnogi vztrajno odrivajo in jo skušajo kompromitirati. Seveda pri tem ne mislim na restauracijo njunih deformacij, napak, odklonov in diskreditacij. Očetovska in tovariška zaskrbljenost je hkrati podpora v obdobju osamosvajanja naše Slovenije, zanimanje za rezultate številnih potovanj v tujino s prijateljem in prvim našim predsednikom, Milanom Kučanom in drugih velikih projektov in tudi malih, drobnih nalog so mi bili njegova stalna popotnica in tudi pomembna opora do zadnjih dni. Ob vsej neprizanesljivi kritičnosti do dogajanja in do tudi mene osebno in tudi drugih sem vedel, da je moj zaveznik in tovariš. Vračal sem, kolikor sem zmogel in znal. Ne vedno dovolj. Na uradni obisk na švedski dvor novembra 1999. leta nisem šel. Prve dni tega meseca sem pogosto preživel v bolnici. Končevalo se eno življenje, velika in bogata zgodba dveh ljudi. In ta zgodba ima velik skupni in povezovalni imenovalec, ki je zaznamoval na različne načine oba. Petanjci in kot pravi prijatelj, novinar, Branko Žunec in tudi mnogi drugi, šifterjevina za vrtom spominov in tovarištvo. Ustanovitev vrta spominov in tovarištva, kot je dejal prijatelj Milan Kučan, je ena od odločitev, ki razkrivajo očetov oziroma Vanekov svet vrednot. Njegov vrt, kot je dejal Milan Kučan, je kot spomenik po svoje edinstven,
po sporočilu pa univerzalen. Zato tudi priteguje vse več pozornosti ne le domačih ljudi, zavezanih človečnosti, ampak tudi antifašistov, demokratov in svobodoljubnih ljudi iz vsega sveta. Postal je stvaritev, ki je Šiftarjev domačijo, Petajnce in Prekmurje postavila na zemljevid humanizma in boja za svet svobodnih ljudi. Konec citata. Ampak ni bilo vedno lahko. V začetku 90-ih let so v novi slovenski demokraciji boleče učinkovali informacije o priporočilih šolam, da naj ne obiskujejo tega podrekovaj komunistično kontaminiranega vrta, tudi različne oblike nerazumevanja in nepripravljenosti za podporo in sodelovanje niso bile lahke preizkušnje. Vendar, njegova pobuda sredi 90-ih let za ustanovitev ustanove dr. Šiftarjeva fundacija, ki naj skrbi za vrt, in razvija tudi druge z njim tako ali drugače povezane dejavnosti, je zaživela. Vrt je živ pomnik in živahno stičišče ustvarjalnega življenja, ali kot je Miško Kranjec, prijatelj Vanekov, pisal, ga bodril že leta 1960. Citiram. Potrebujemo neko duhovno zbirališče, ki ne bo tečajniško in komisijsko, kamor bodo ljudje radi prihajali. Ustanova uspešno deluje že več kot 20 let. Tudi v podpori Pravne fakultete Mariborske univerze in drugih prijateljev in sodelavcev iz Maribora. Z očetom sem pa vstopil in vstopil tudi v svet Romov, še v času, ko tudi v naših krajih ni bilo tako tuje pojmovanje drugorazrednosti Romov, ko tudi resno študijsko ukvarjanje z podarekovaj romsko problematiko ni bilo deležno razumevanja in podpore v določenih krogih. Evo bom širše govoril o pritiskih, ki so jih deležno bila z mamo sredi 60-ih let, kako naj vplivala na očeta, da naj se ne ukvarja več z romsko problematiko in tudi če se zliši še tako grobo uničil arhiv, ki si ga je že do takrat ustvaril. Oče je vztrajal, kot podarekovaj ciganski doktor, kot je lahko slišal tu in tam, ker je verjel v svet, v katerem so vsi ljudje po brojstvu obdarjeni z dostojanstvom in enakimi pravicami in v katerem smo ljudje drugim pripravljeni storiti to, kar si želijo in kar želimo, da bi drugi storili nam. Ne vem, kako bi oče Vanek danes gledal na naše početje in na svet, ki nastaja pred našimi očmi, tudi z našim sodelovanjem. Prepričan pa sem, da ne bi bil srečen, da človekovo dostojanstvo, človekove pravice in vladavina prava kot najtrdnejše vezivo človeške družbe, v katero je trdno verjel, izgubljajo mesto temeljnega družbenega vodila. Nastaja nek drug svet, v katerem mu verjetno ne bi bilo udobno. Zagotovo, da bi se svojo energijo pridružil mladim, ki vse bolj dvigujejo svoj glas za več pravičnosti, več spoštovanja človeka, dela in narave. In, ko postanemo v grobu očeta v Petajnskem vrtu, spominjem tovarištva, mi kdaj pa kdaj spomin zaplava in se ostalo v različnih utrinkih najne postoletne zgodbe, tudi v čas na pragu moje polnoletnosti, ko je pesnik, Vanek Šiftar, napisal pismo sinu. Toplo ni. Če skrčen spiš, v dolgi posteli s kratko odejo. Če v oskem svetu zravnan hodiš, namrzneš in zravnan bodi. Vanek Šiftar. Hvala. Zaprosili, da bi v kratkih besedah o kako je bilo začetki romskega vprašanja, raziskovanja, pa tudi nastajanje romska vprašanja v Prekmurju. To je tema, s katero sem se ukvarjal, odkar sem prišel v Prekmurje leta 1953, pa zdaj, ko se mi izteka življenje, ga še vedno spremljam. Velikanska razlika je med tistim, kako je bilo, pa med tem, kako je danes. Ker sem prehodil od vsega začetka, to pot, zato lahko in sproščeno govorim, da je velikanski napredek. Prvo in pravo znanstveno raziskovanje o Romih v Prekmurju se je pravzaprav začelo ravno na pobudo Vaneka in je skupina, tako le bi lahko rekli, zelo ugledna skupina, več ljudi, je
opravlja temeljito raziskavo, torej izolati ciganov in kalvinistov v Prekmurju. Raziskava je bila končana leta 1963 in to je temeljno delo. Od takrat naprej se je potem začelo v teh vprašanjih seveda drugače gledati. Kar se pa tiče samega zapisa, to so taki marginalni zapisi o Romih bili, ali takrat o ciganih, bili zapisani v tisku, vedno z negativno konotacijo. To so žandarmi imeli svojo besedo v tem, to so imeli potem drugi upravka, samo negativno. Pozitivnega ni bilo nič. Ko sem po arhivih brskal, moram reči, da sem bil zelo vesel in srečen, ko sem ugotovil v arhivu v Murski Soboti, da je pokojni ravnatelj osnovne šole Štubl Miro, Primorc, ki je bil seveda kazensko premeščen v Prekmurje, in Prekmurci so imeli vrsto odličnih učiteljev, ki so bili v Sloveniji nezaželeni, v Prekmurju so pa vrali pravzaprav ledino. In Štubl je čudovito napisal v poročilo noter, ko so pač bila ta šolska poročila, o Romih toplo besedo. Nič odrinjeno, nič zapostavljeno, ampak je razmišljalo tako, kot sem prej poslušal Marjana, o stoplino s človeškim odnosom in to se je začelo počasi. Kasneje sem našel v sporočilih mnogih učiteljic v Prekmurju v letnih poročilih, ki so potem na zavod prišle, na zavod za šolstvo oziroma organizacijsko enoto, kako so te tudi drugače gledale na ta vprašanja, na težave, s katerimi se srečujejo in ti otroci romski, ki prihajajo v šolo ali pa se je izogibljajo, pa tudi same, ki se pri svojem delu so čutile pravzaprav nepodprte, ker jih družba, to se pravi niti inšpekcija, niti šolska zakonodaja, ničemer ni podpirala. Pravo prelomno obdobje je pravzaprav kasneje nastajalo in če bi hoteli iskati začetke, kjer je zapisano in prikazano, potem je to seveda Vademekom Vanekova knjiga Cigani, ki je išla in je lepo celi pas, široko razprto, to se pravi bogato, dokumentirano, je prikazan razvoj prizadevan za šolanje Romu. To je imenitna stvar. In doktor, torej Goričar je v uvodu dobro napisal, mimo te knjige ne bo mogel nišče. Kdorkoli bo resno in poglobljeno razmišljal in raziskoval romsko problematiko Prekmurju, bo moral seveda to knjigo spoznati in se poglobiti v njo. No, jaz sem kasneje, moram reči, da sem ravno, ko sem z vami, ko se zelo zgodaj seznamil in sva fabrikovala v marsikaterem vprašanju, tudi okrog tega. In sem potem seveda videl, da je Vane globoko zarezal noter, sej je vrtec v pušči nastavil po njegovi zaslugi. Ni rekel, govorimo o Romih, napravimo, da bojo lažje živeli in delali. Imenitno je napisal, torej je naredil. Ko smo se zadnjič, nisem vedel, da se zadnjič poslavljamo, z Bakovec se vračal, smo se zmenila neka greva skozi pušču, se vrnemo do Petenc. In smo šla skozi pušču, ki je čisto drugačišna, kot je pa bila prej. Vanek je bil vesel,
in sem takrat tudi rekel tako, rekel, viš, Vanek, ti bi moral imeti spomenik, obeležje, če bo se kdaj kje postavilo, ali kot v Radgoli so Sove postavili, bi ga moral tudi imeti tu. Koliko odpora je bilo, pa koliko napgajan, ampak on je to speljal pa uredil. No, vrnimo se k temu raziskovanju, potem se je pa le začelo. Moram povedati, da je o Romih dolgo časa, tak samo po časopisih bilo, da so novinarji pisali, resnega, poglobljenega dela pa dolgo časa ni bilo. In to imamo mi naše romologe, Vanek Šifter, Pavla Štruplova, Vera Klopčičeva. To se pravi, da smo potem le dobili pravi pristop, pravo vizijo in pa seveda orientacijo, kako ne pristopimo k tem vprašanju in reševanju. Živim, sam moram reči, da kot da ste, kot da si sluto, da si me poklical. Če ne mi zdravje še služilo, zdaj mi zadnje časa mi slabo služi, bi rad zaključil delo, ki imam razvoj, torej, kako je nastalo romsko vzgojno vprašanje, predvsem na področju šolstva. Pa ne morem čas tekak, moram odlagati, ker ne vtegnem, nem kondicije nimam, ne? Ampak mogoče pa bo. In naprej, če povem, da je bilo potem v raziskovanju, hvala lepa. Za kondicijo. Je. Hvala lepa, ja, sem vse uraben. Da je bilo potem v raziskovanju kar dost napravljenega. So začeli raziskovati, no to je treba tudi Zadravca omeniti, ko je zdravstveno kulturo prekmorskih Romov osvetljiv. Jasni iz šolske problematike, Vanek je celo sociološko najglobje in temeljito prikazal, potem Pavla Štruklova, to se pravi, ko so postavili te temelje, potem so pa začele drobne raziskave in pa tudi, ko sem bil še v Murski Soboti, smo pripravljali dijake, pa jih nagovarjali, da so potem tudi pisali te svoje maturantske naloge ali seminarske razširjene naloge. Ko sem pa bil na fakulteti, pa je kar vrsta diplomskih nalog nastala, dobrih imenitnih, o romski problematiki. Tako da začetki so pravzaprav, če zdaj vzamem nazaj, ob koncu prejšnjega stoletja, prav po zaslugi nastanka izobraževalne skupnosti Slovenije. Ta je spodbudila, da se je začelo tudi na tem področju premikati, ker republika kot da nima Romu, se je obnašala. Jaz sem bil sam takrat izobraževalni skupnosti, pa vem, s kakšnimi težavami smo se postavljali, da smo prepričevali, da so na Dolenjskem Romi, pa so v Prekmurju ali preprosto v devetih občinah, kjer so bili zajeti v globalo in so bila potrebna sredstva. Težko je bilo, ampak potem je vendarle prodrlo. Tako da praktično od leta 70 naprej je to raziskovanje oziroma zanimanje za Rome, za romsko problematiko, tudi širše, postalo seveda aktualno. Spet je treba Vanek omeniti, na njegovo pobudo je Republiška konferenca socialistične zveze organizirala temeljito posvetovanje v romski problematiki in od takrat dalje se to začelo. Tam so postavili, da je treba vendarle stvari urejati in jih je treba tudi v republiškem merilu upoštevati in tako smo prišli potem seveda do tega, da so dobivale posamezne občine, kjer je romski živel, so dobila sredstva. Murska Sobota pa Lendava, konkretno ti dve občini, takratnem času 200 milijonov za
takrat so se tistem denarju seveda za to, da bi podprli, da smo potem lahko pedagoško službo, to ste prej pedagoga, socialnega delavca, psihologa na šolah postavljali. Ne za drugo, da bi, ampak zato, da bi lahko organizirali in temenito pripravili. Toliko zdaj, no splošno, zdaj jaz več ti ne bi, če pa bo, bo te pa kaj vprašal. Ker vem, da bi moral upoštevati, da kratko, ne. Sicer mi je trego obradali, kot vedno. In ne dvomim, da energija ne bo zmanjkala. Torej, hvala za besedo. Moram reči, da je pravzaprav zdaj gospod Mladen Tancer povedal ogromno stvari, ki jih morda nekateri ne poznajo. Sicer sem jaz malo mlajše generacije in določene stvari, ki sem jih spoznal šele kasneje po, bom rekel, ukvarjanju z romsko tematiko, predvsem pa z romologijo. Tako da, pravzaprav v mojih začetki razmišljanja o Romih so se začele pravzaprav leta 85. Pred tem smo, torej tako kot vsi moji, moje generacije iz Pušče, razmišljali o tem, da pravzaprav nekje drugje pa Romi živijo isto kot mi. Da je to vse isto, da ni nobenih problemov, mi hodimo v šolo, torej ni nekih velikih problemov in tako naprej, ampak kasneje smo pač ugotavljali tudi to, kar je gospod Tancer povedal. Jaz sem se veliko bolj ukvarjal z romsko tematiko na nekih drugih vprašanjih, torej najprej kot član predsedstva mladine, seveda kot predsednik osnovne organizacije mladine in pa tudi veliko sem potoval po Jugoslaviji takrat, jaz sem bil tudi 6 let komandant delovnih brigad Štefan Kovač Marko. Spoznal sem tudi druge Rome, ne samo torej iz našega okolja. In takrat se je pravzaprav začelo to moje razmišljanje o Romi. Prej seveda o tem nisem razmišljal, sem pa, kot sem prej povedal, imel to priložnost, da sem na različnih srečanjih sej občinskih, pa tudi krajevnih in tako naprej, kot član predsedstva mladine in kot seveda predsednik osnovne organizacije. Bil sem tudi član takratne komisije za romske vprašanja pri SZDV-ju Murska Sobota, ki jo je vodil takrat direktor Centra za socialno delo Janez Reš. Tako da preko te bom rekel, te oblike sem potem vodil oziroma sem se bolj ukvarjal s tem, kaj je potrebno predlagati za to, da Romi imajo vodovod, elektriko, torej s temi stvarmi sem se bolj ukvarjal, ne pa toliko s tem, kar je gospod Tancer povedal. Torej, po letu 85 pa sem se začel bolj ukvarjati tudi s drugimi vprašanji. In seveda, tisto, kar je seveda torej vsi skupaj moramo priznati, dr. Vanek Šifter je bil tista oseba, ki je vsem nam, mnogim, odprl pot, kot je danes bilo rečeno, in je tudi bil tisti, ki je seveda govoril o tem, da Romi imamo težave, da smo tukaj, da imamo probleme. Tako kot sem prej povedal, bral sem tudi ogromno gradiv in morda tisto, kar sem jaz takrat iz teh gradiv izvedel, je poleg tega dr. Vanek Šifter bil ne samo eden izmed pobudnikov, da se je ustanovil vrtec, takrat je bila tudi mama našega predsednika Milana Kučana zraven, bila je zraven tudi Vera Fliser, bila je zraven tudi Marija Wild, kar neka paleta ljudi, ki se je s tem ukvarjala, ampak seveda, kot sem prej povedal, dr. Vanek Šifter je bil tisti, ki je vsem nam odprl, tudi mlajšim generacijam, neko pot, kako in kaj. No, ene izmed njegovih predlogov, ki sem jih zaznal v nekih zapisih, tudi kasneje, je bila tudi ta, da je v nekem času 60-ih let
dr. Vanek Šifter bil pobudnik preko takrat državne higienskega zavoda, so gradili v Pušči javni WC. Torej, bil je pobudnik tudi, da se to odpre. In ena izmed zelo pomembnih zadev je bila ta, da je dr. Vanek Šifter vedno govoril, da je potrebno, ko bodo otroci šli v vrtec, da je potrebno Romom najti delo, da jih je zaposlovati. In takrat so začeli tudi Rome zaposlovati v Muri, Panoniji, vodno gospodarstvo, gradbeno in tako naprej. Tako da je tudi nekako predlagal takšne in drugačne stvari. Torej, tako kot sem prej povedal, opozarjal je, odpiral je teme, ki jih drugi, tako kot je gospod Tancer pripravljal, niso hoteli odpirati. Pa samo en primer, če povem, morda zelo zanimivo. Leta 1955 so na Pušči ustanovili nogometni klub, torej klub velikega nogometa. Ta klub se ni mogel povrstiti na tekmovanje, oziroma niso ga vzeli v ligo. Šele leta 1959 je imel pravico igrati. Takrat je bil soustanovitelj oziroma glavni promotor tega kluba profesor Tita Nevgen, ki je delal takrat z mladimi talenti v nogometu. In takrat, veste, tudi to nakazuje na to, kako je bilo, aha, z Romi pa ne bomo igrali futbola. Ne? In to so zelo pomembne stvari, ki so se seveda v tem času dogajale. Zdaj, sam nekako nekatere stvari, ki sem jih imel skupaj, oziroma bil zraven, ko je bil tudi dr. Vanek Šifter, kot sem prej povedal, jaz sem bil zelo mlad, ko sem se začel ukvarjati z romsko tematiko. Takrat smo vsaj v Prekmurju bili še trije. Poleg mene je bil Vlado Rozman in pa Bela Cener. Potem se nam je priključil še Šajnović Rajko iz Novega mesta. In seveda, jaz kot najmlajši med njimi, so oni mene nekako spoznali za nekega vodjo tega aktivizma romskega. In seveda, ogromno smo hodili skupaj in tisto, kar sem jaz takrat spoznal, je bilo to, Vanika so vsi spoštovali. Kamorkoli hodili, to bilo vse zdravje, to bila konferenca, je to bil seminar, vsi so ga spoštovali. Moram reči, da so ga vsi ubogali. Kar je Vanek rekel, to je država. In mi mlajši seveda, takrat, če nismo vedeli, kakšne so bile njegove zasluge v preteklosti, in jaz seveda, takrat, ko še nisem toliko poznal Rome, so mi enkrat rekli, da je potrebno, tako kot je mladim povedal, treba je prebrati knjigo Cigani. In jaz grem v knjižnico, takrat je bila še v Soboškem gradu, jaz te knjige nisem našel, ker je bila izposvojena, ampak mi je sposodil en kolega iz Pušče. On je knjigo imel in mi je sposodil, jaz sem to tudi prebral. Tisto, kar sem potem kasneje tudi v svoji karieri veliko krat upošteval, oziroma kar je bilo, kar sem tudi spoznal. Mislim, da je dr. Vanek Šifter bil zelo dobro povezan takrat za Sarajevsko skupino, ki je bila ustanovljena 1980. in je delovala v Sarajevo. Takrat je dr. Vanek Šifter bil, torej on in pa doktorica Pavla Štrukel, kasneje se je Vera priključila tej skupini, potem kasneje tudi sam sem se priključil tej skupini, torej ta skupina se je predvsem ukvarjala z romskim jezikom, kako standardizirati romski jezik, najprej 1980 na jugoslovenskem prostoru, to skupino je takrat vodil Rade Uhlik. Njej so bili zelo pomembni romologi takrat, da ste že omenili, to je dr. Rajko Šajnović, potem Gabriel Packović, potem... Atanasijević. Ja, tudi mnogi tile, ki so bili, Trifon Dimić je bil zraven, pokojni, kakrat jih je bilo. In tisto, kar je potem navezalo tudi na Mursko Soboto, pa mogoče je gospod Tancer to povedal, torej ena izmed tem je bila v Murski Soboti 1986. leta, to je bila konferenca v Dijani, potem Dijana, takrat se je tudi postavilo vprašanje sarajevskega dogovora, torej kako narediti tudi nek slovar, pa
zbirko besed v slovenskem prostoru, oziroma vsaj v Prekmurju. In takrat so bili povabljeni tudi trije Romi iz Pušče, da bi sodelovali, vendar oni so odklonili to sodelovanje. Rekli so, da Romi nimajo v tem okolju romske kulture, ne poznajo romski jezik, tudi kulturo. Ne. In takrat seveda je na podlagi tega dogovora oziroma te konference je sicer nastal en zelo krajši slovar, ki ga je pa forsirala takrat Jana Kolaričeva iz Zavoda za šolstvo Murska Sobota in sodelovali so dve Romkinji iz Čerenšovec, Aranka Horvat, se ne spomnim točno ime, pa Nataša Horvat iz Pušče, pa Jožica, mislim Horvat, tako da, da je to nastalo. Takrat pri tem slovaru je ogromno tudi pomagal krčmar Janez iz Zavoda za šolstvo, tako da je pol nekaj nastalo, čeprav največje naselje Pušča takrat tega ni sprejelo, ampak takrat je gospod Vanek Šifter prinesel to idejo, da bi se priključilo tej zadevi. Jaz sem sicer, moram reči, o doktorju Vaneku Šifterju veliko več izvedel od mojih profesorjev, kolegov Rajka Đuriča, Dragoljuba Ackovića. Mislim, da sta pravzaprav v jugoslovenskem takratnem prostoru veliko ene drugemu takrat pomagali. Vsi trije, ki sem jih omenil, ker poznali so ogromno materije, poznali so veliko stvari o Romih in ene drugemu so ogromno pomagali. Zdaj, mogoče bom Marjan to zadevo ali pa kdo drug veliko bolj poznal. Bila je kao neka ideja leta 72. leta, da bi vse Rome preselili v Makedonijo, kjer je potem nastala ta znamenita šutka, šutorizijada. In temu je takrat veliko nasprotoval Aleš Bebler, torej slovenski politik, ki je bil v Beogradu, on je temu nasprotoval. In Aleš Bebler je bil tisti, ki je poleg doktora Vaneka Šiftera najbolj zastopal v zveznem pomenu Rome v Sloveniji. Doktor Aleš Bebler je bil tudi tisti, ki je pomagal takrat Romom, ki so bili so predvsem iz Beograda, iz Jugoslavije, ki so potem 71. res ustanovili tudi, oziroma tisti, ki so ustanovili svetovno romsko organizacijo, potem kasneje tudi Aleš Bebler ogromno pomagal pri tej zadevi in vsi ti strokovnjaki, romologi ali pa poznavalci, kadarkoli sem se z njimi srečal, so tudi govorili o doktorju Vaneku Šifterju. Jaz sem to knjigo potem prebral, moram reči, sem se spoprijateljil takrat tudi z doktorico Pavlo Štruke, z Vero. To so bili, pa še danes, to so moji kolegi, ki so me peljali v ta svet romologije. Romologijo sem preštudiral, pisal 33 knjig o zgodovini, jeziku, kulturo, karkoli že. In vedno se spominjam tega tudi, da je pravzaprav, kadar govorimo o vrtcu na Pušči, govorimo tudi o dr. Vaneku Šifterju. Takrat, ko na srečanjih, zelo pomembno je bilo tudi srečanje z dr. Vanekom Šifterjem, ko smo na različnih razpravah govorili o novi ustavi Republike Slovenije. Jaz se spomnim, kot sem prej povedal, bili smo kar štirje, takrat tisti optimisti, danes jih je veliko več, ampak smo kar bili. In Rozman Vlado in pa Bela Cener so se bolj orientirali na inštitut za narodnostna vprašanja. Jaz sem bolj bil iz teh političnih krogov, torej SSBL, Mladina in tako naprej. Naši, da sem tudi kot predsednik Mladine, ogromno pogub napisal in tako naprej. In da en izmed razprav, ki je bil tudi dr. Vanek Šifter zraven, jaz sem seveda predlagal 64. člen A, da sem nekako predlagal, da bi bili isti, kot smo Italijani in Mađari. Seveda mi Romi takrat nismo bili še organizirani, razen tistih mladinskih organizacij, nogometa, kot sem prej povedal. In dr. Vanek Šifter mi je povedal takole. Pravi, veste, meni so vsi muc govorili, tako da kdorkoli se je z mano pogovarjal, mi je rekel muc.
malo dom je rekao Jožek, prave treba i počasen. Najprej vi nimate matične države kot je ima Italijani i Mađari. Vi nimate statusa narodnih manjšin, ampak etnične skupine. Tudi to, kar je gospod Tancer prej povedal, tudi teritorijalno se ne ve, kje sploh Romi ste, nekatere stvari so se vedeli in tako naprej. In to ni možno, niste organizirani, tako kot recimo Italijani, Mađari, samopravna mađarska, italijanska skupnost in tako naprej. Obstajali se tudi dogovori iz bivše države, torej iz Jugoslavije. In edina romska skupnost, ki je imela v Jugoslaviji status narodnosti, so bili Romi iz Bosne in Hercegovine. Nobena druga skupnost ni imela tega statusa. In seveda takrat smo bili, imeli smo eno razpravo, mislim, da je takrat Marjan bil zraven, v Maksiju, kje smo sedeli, takrat je prvi predsednik republike, torej takrat je, mislim, da je bila še skupščina, naprej kot predsednik predsedstva, sklical eno srečanje, bil je Cilj Zlobec, pa vsa ta, vsi ti člani predsedstva. Blut je bil. Blut, tako, kar gromno ljudi je bilo in midva s Cener Belikom, ne, sva bila tam. In seveda, midva laika na tem področju poslušajo, kaj drugi govorijo in tako naprej, ampak moram reči, da je uspela, ampak Vanek Šifter je bil tisti, ki so ga poslušali, to hoče povedati. In so ga vsi cenili in tako naprej, tako da smo našli nek kompromis in takrat je bilo rečeno, da torej 65. člen ustave, ki potem govori o tem, da se posebne pravice in položaj Romov uredi z zakonom. In spomnim se ene razprave ob dnevu Romov, ki ga je takrat vodil takratni predsednik državnega zbora, gospod dr. Berbes. Jaz sem takrat že povedal, gledajte, jaz sem inventar v tej zgodbi, med vsemi tistimi, ki so tam in poznam vse te zgodbe. Tako da, to mi je kar ostalo v velikem spominu te razprave. In še ena stvar je bila, o kateri sem imel priložnost biti zraven, ko je bila razprava. Mi smo takrat, nekateri se bodo tega spominjati, ne, takrat, ko se je ustanavljal v Murski Soboti iz Srbije, ZSMS-ja, LDS, pa se je ostalo zelo malo, Stanko Krčmar, jaz pa Vidovič, se bom spomnil, kako je bilo ime. Pisala se je Vidovič, takrat je bila na računskem sodišču, sem bil zelo vesel, da je to moj predlog, podprla celotna skupščina, kar je pa še bilo najbolj pomembno. Sam sicer osebno tega nisem slišal takrat, je pa to bilo meni sporočeno, da je dr. Vanek Šifter podpiral takšne prizadevanje torej romske skupnosti. Tisto, kar mi je vedno rekel, je rekel, da je zelo, da se moramo organizirati. In čisto na kratko bom res povedal, še en dogodek, ki ga je potem 88. leta organizirala pedagoška fakulteta Maribor. Gospod Tancer je bil, pa bil je Peter Winkler, takrat iz Zavoda za šolstvo in pa naš zelo dober kolega. On je tudi takrat bil kar, mislim, republiški že funkcionar Geza Bačič. Smo v Maribor imeli eno razpravo, prišel je prav dr. Rajko Đurić. Imeli smo eno srečanje, jaz sem bil edini Rom takrat prisoten in smo se pogovarjali o romologiji. Takrat je padla ideja, da bi se naj v Mariboru ustanovila katedra za romološke študije, ki smo jo potem skušali ustanoviti, Vera, če se spomniš, 1999. Tako nekako smo mi ustanovili Inštitut za romološke študije, izobraževanje in kulturo za visoko in višjo izobraževanje. In tukaj ta inštitut še danes deluje, sicer zaradi denarja ne moremo tako delovati kot drugi inštituti, ampak imamo tukaj kar nekaj teh podpornikov ali pa članov, dva sta tukaj, Marjan in pa Vera sta člana sveta tega inštituta. Svetovno znani romologi so člani programskega sveta, jaz sem pa direktor tega inštituta, ki smo kar dosti
skupaj naredili. Zahvaljujem se za besedo, upam, da nisem bil dolg, čeprav bi lahko o Romih marsikaj danes povedali. In pa še stota obletnica, še en zelo velik Romolog ali pa Rom. Letos stota letnica rojstva tudi gospoda Slobodana Bemberskega, prvega predsednika Svetovne romske organizacije. Jože, hvala. Pomembni. Druga študija je v Budimpešti, ki smo imeli na konferenco, tretja v Beogradu, ne? Četrta v Kišnjevu, prejšnji teden zdaj v Tisku, ampak od tega v slovenščini ne bo česar našli, da nismo zainteresirani o projektih, pa sploh, mislim, zdravljanje Evropske unije, slovenskih narodov, ni bilo. Dobro, pustimo za to. Glede Prekmurja, moram dodati tudi, če lahko bi nadaljeval Đurič in tako naprej Bebra, to so dolge zgodbe, ampak glede Prekmurja bi rad poudaril, da ni bilo tisto, kar se hvalimo, da je multikulturnost in tako naprej, od Boga dano, kot se reče. Ne? Recimo, kot mlad uradnik, ko sem prišel tam v takratno skupščino, komisijo za mednarodne odnose, sem bil poslan, ne, na ustavno sodišče, kjer je bila razprava o tem, na podlagi Dansbergove civilne iniciative, za ukinit dvojezično šolstvo, ne, za Mađare in tako naprej. In moram vam reči, ne bom imena omenjal, vsi Prekmurci, slavni, tudi kasneje takratni, niso šli z rame, so poslali tega mladenča, Silva Dretaka, ko ni imel pojma o teh stvarih, mislim, direktno. Ne. No, jaz sem tam se spominjam, prav govoril tem devetim ustavnim sodnikom o mojih izkušnjah iz Primorske, kako bilo s tem jezikovnim vprašanjem in tako naprej. Ne. In potem je bilo glasovanje in od devetih sodnikov štirje so glasovali za ukinitev, pet pa proti in odločilni glas je bil od inženirja Pavla Žalcerja, ki ni bil drugač specialist za to vprašanje, ampak je bil povezan po rodu tudi s Koroške, da je potem cela stvar ostala. Se pravi, ni tako lahko in lahko bi govorili tudi o drugih vprašanjih. Ja. No, mene si zaprosil, da povem nekaj zdaj o evropskem aspektu zdaj tega romskega vprašanja. Seveda, tu je zelo pomembno vprašanje za Evropsko unijo, ki pa v publicistiki ni več v spredju, ker imamo zdaj islam in islamofobijo, ne, migrante in tako naprej, tako da boste zasledili manj kritičnih zapisov, ki dovače so bili to običajni. Najbolj seveda pomembno je, da to največja manjšina narodna v Evropski uniji, od približno 10 do 12 milijonov Romov, ki živijo v Evropi, mislim, izven tudi Evropske unije, Rusija, Belorusija in tako naprej, jih je se računa okrog 6 milijonov znotraj Evropske unije. Kot veste, se Evropska komisija zlasti, pa inštitucije, ki so vezane tudi na Evropsko unijo in zaprostimi pačani, ves čas ukvarjala s tem problemom, kako to veliko populacijo integrirati, se pravi, v globalne tokove, kulturne, socialne, ekonomske in tako naprej. Ne? In moram reči, da je tle Evropska komisija vrsto dokumentov sprijela in tako naprej. Najpomembnejši dokument je bil sprijet 2011. leta, ko so uvedli tako imenovano desetletje za integracijo Romov, ne, z štirimi konkretnimi nalogami, ne, predvsem so se omenili in še danes so te naloge v spredju. Prvo vprašanje je izobraževanje, cela vrsta problemov. Drugo vprašanje je zaposlovanje, cela vrsta problemov. Tretje vprašanje je zdravstvene zaščite tega prebivalstva in četrto vprašanje je stanovanje, ne, se pravi. Pušča, vi ste srečni, ne, mi se primerjali z Dolenjsko in tako naprej, to so popolnoma dve situacije tudi glede tega. No, zdaj, da bom jaz kratek, bom šel samo na točke, ki se mi zdijo relevantne. Zdaj, oceno, kaj je bilo napravljeno v zadnjih desetih let, oziroma devet, pa zdaj še par mesto je, ne, lahko najdemo dve dokumenti.
En so analize Evropske komisije o tem, kako so te različne naloge, ki so vključene v ta program desetletja izvršene. In drugo je seveda zelo relevantna študija, ampak najbolj pomembna za današnjo razpravo je študija raziskava te Evropske agencije za človekove pravice, sedežem na Dunaju, in iz tega sledijo približno na sledeči rezultati, sledeče ugotovitve, ne? Kaj je zdaj po desetih letih. Ne? Prvič, seveda, ta program desetletnega razvoja je imel precejšnje, recimo, pozitivne vplive, ne? Ker je tudi program nalagal, da morajo države članice sprijeti iste programe za konkretnimi nalogami in tako naprej in tako naprej. No, vendar seveda v generalno vzeto, praktično, izključevanje Romov od življenja, pač družbenega življenja v evropski država, je ostalo seveda bolj ali manj črka na papirju. Problemi so predvsem sledeči. Revščina, seveda revščina, ne samo romska, ampak tudi druga v Evropski uniji je prisotna, o tem premalo govorimo, ampak kar zadeva Rome, 80% romske populacije v 7 državah, ki imajo največ Romov in ki so bili predmet raziskav, živi na robu revščine. Ne? Na robu revščine. Skoraj tretjina, oziroma 30% teh gospodinjstev ima člane po vseh teh raziskavah, ki enkrat na mesec, ne, grejo spati lačni, ker nimajo kaj da, za pojesti. Osnovno v bogati evropski družbi, ne, bogati evropski družbi, to niso zdaj revne družbe. No, drugo, kar zadeva vprašanje šolstva, je določen napredek bil dosežen glede predšolske in osnovnošolskega vključevanja Romov, oziroma lahko vzamemo iz druge plati, zmanjševanje izključevanja, izstopanja Romov, ki je značilna stvar iz tega učnega procesa. Vendar problem ostaja segregacija, ne? Se pravi, ne upoštevanja teh učencev kot enakih, kot drugim in se ga doživljajo potem različne nevšečnosti v zvezi s tem. Kar zadeva zdravstvo, je določen napredek, je bil dosežen v 10 letih, ne, predvsem tist, ki je odvisen od same iniciativnosti romskega prebivalstva, vendar ostaja še vedno velik del romskega prebivalstva, tej razviti demokratični Evropi, tako naprej, brez zdravstvenega varstva. Ne, brez zdravstvenega varstva. Kar zadeva zaposlovanje, tu praktično ni bilo kakšnih vidnih uspehov, razen posamečenih v nekaterih državah, kjer so različne programe razvili. In zlasti je problem seveda mladih generacije, mladih Romov, brezposelnost, se pravi, in se pravi odsotnost od profesionalnih šol, profesionalnega usposabljanja in tako naprej. In vse številke glede tega celo so upadle za mlade Rome zdaj v desetih letih. Ne. Kar zadeva seveda stanovanja, je problem več ali manj ostal na tisti stopni, kakor je bil pred 10 leti, z vsemi temi stvarmi, ki jih poznamo. No, zdaj seveda stanovanja v Evropi je bilo zelo moderno za zadnjih časih, dokaj nismo dobili islamske migrante, tako imenovane, ne, izgon Romov, ne, iz različnih naselij in tako naprej, ampak imamo zdaj zelo pozitivno situacijo, da je pred par dnevi Evropsko sodišče za človekove pravice na pritožbo 2 nevladnih organizacij in Romske zveze, ne, ne, sprejelo sklep, da mora ena občina v Italiji, ki je izgnala Rome, spravi, in zagotoviti stanovanja in vrniti in tako naprej. To je pozitiven primer. Seveda, glavni problem, iz katerega vse izhaja,
je tisto, kar v angleščini kličejo ti raziskovalci anti-gypsism, ne? Rekli, proti ciganstvo, ne, kot mentaliteta in tako naprej, ne, da to niso enaki nam, da so takšni in drugačni podobno. In seveda ta diskriminacija se kaže na različnih področjih, ne, ki tudi v Sloveniji mi ne razlikujemo dosti, mi imamo zdaj se dva primera, lahko postimo. No. Se pravi, tudi diskriminacija je zelo širok pojem. Ne. Imate direktno diskriminacijo, indirektno, imate, se pravi, nadlegovanje, kot se reče, ne? Imate sovražni govor, ki ga mi tudi nekateri krogi zagovarjamo, da je to svoboda izraženja, in imate, seveda, kriminal motiviran z rasističnim pristopom. No, vsi ti pojavi so se po teh raziskavah sodeč še prisotni seveda v celotnem področju Evropske unije. Verjetno tudi pri nas, ne, ampak problem je tudi Evropi nasploh, da Romi so zelo nevoljni, da bi začeli postopke, oziroma prijavljali te stvari in zato seveda je tudi malo takih primerov. Ne, sem imel ravno prejšnji teden za sodnike v Moldaviji predavanje o tej diskriminaciji, pravo diskriminacije Evropske unije, ne, ki zajela tudi svet Evrope in tako naprej. In seveda se moral pregledati sodne odločbe, ne, teh sodišč, ki se ukvarjajo s temi vprašanji. In tam zaslediš zelo malo problemov Romov, ne, mogoče 3 ali 4. Ne. Se pravi, Romi niso pripravljeni, da bi javili, a pa smatrali celo, da to je pač nekaj samo po sebi umevnega, ampak problem je to. Zdaj, kaj za naprej? Ne? Desetletje se prihodno letje tega integracije se končuje. Ne? S tem programom, s denarjem, vsemi temi stvarmi na nivoju Evropske unije in končuje se tudi na nivoju držav članic, ki so le prav tako dolžne sprijeti pač te programe. Zdaj, najbolj pomemben dokument za naprej, se mi zdi, je resolucija Evropskega parlamenta, ki se bilo sprijel 19. februarja, se pravi pred dvema tremi meseci, ki postavlja v ospredje naloge, kako bodo te programi se zaključili. No, v tem svoji resoluciji predvsem Evropski parlament poziva Evropsko komisijo, da čim prej pripravi nov koncept, se pravi nov program, novo strategijo, desetletno, naj zagotovi čim več konkretnih ciljev, ki jih je treba doseči, naj zagotovi tudi časovnico za izvrševanje teh ciljev, odgovornost in tako naprej in način nadzora nad implementacijo teh programov strateških. Drugo, Evropski parlament seveda poziva, da je treba v priprave, to je novost, ne, Jože, v priprave se pravi vključiti, ne, romska organizacija, nevladna organizacija, strokovnjaki in tako naprej in ne to, da to ne nastaja samo v birokratskem krogu. No, potem tretja stvar, kar se mi zdi zelo pomembna, je poudarek, da je treba s posebno pozornostjo razviti programe, ki zadevajo mlado generacijo, ne? Mlado romsko generacijo, z različnih aspektov, o katerih ne bom zdaj govoril. In tretja, mislim, da je še vrsta drugih nalog, ampak sem se omenil samo te, po moje najvažnejše. V resoluciji pozivajo tudi države članice, ne? Da morajo čim prej podobne programe sprijeti in tudi države članice morajo še bolj kot na nivoju v evropskem vključevati se te nevladne organizacije, romske in tako naprej. Novost se mi zdi tudi zahteva, da je treba romske eksperte vključiti v strukturo, strokovno strukturo Evropske unije, ne, v Bruslju, kar je novost. Ne. Seveda, mi se zdi, to je upravičena novost,
kajti danes nimamo več Rome, ne, ki samo z medvedom marširajo po Evropi, ampak imamo romsko populacijo, ki je razvila intelektualni potencial in je sposobna tudi, kar se dokaza tudi z vašimi organizacijami, se ukvarjati z temi vprašanji. Ne. No, in tle je v resoluciji tudi ena pomembna stvar, ne, ki je tudi neizkoristeno, ne vem, če ste kdaj karkoli pri nas to napravili, izkoriščati strukturne sklade Evropske unije za projekte, ki bodo služili seveda služili Romom, ne, na različne načine. Vendar, moram podariti, resolucija tudi podarja, da je treba ugotoviti države, da moram ugotoviti, kako, da se bo teh denar uporabljal pod nadzorom, ne, in da je treba ugotoviti, očitno se biti primeri, jaz jih ne poznam, napačnega izkoriščenega tega denarja, in tudi seveda poklicati odgovorne na odgovornost. Ne. Evo, toliko na kratko. Simo, najlepša hvala. Zato, ki ste lahko interesna, to bi bilo. Hvala organizatorjem za ta dogodek. Mislim, da je zelo pomembno, da se na ta način pogovarjamo o dosežkih, o ljudeh, ki so nekaj naredili, ki so prispevali k temu, da je prišlo res v določenih področjih do enega kvalitativnega premika. In to je gotov bil dr. Vanek Šifter. Jaz sem zelo vesela, da sem imela priložnost, da sem ga tudi osebno poznala, smo sodelovali skupaj in mogoče za začetek bi povedala, ker zdaj smo slišali različna področja, jaz bom pa bolj povedala to mogoče kakšno anekdoto. Ko smo imeli konferenco o položaju Romov v Sloveniji in Avstriji, Jožek je tudi sodeloval, Naden je sodeloval, mi smo takrat, Vanek je tudi sodeloval, seveda, in smo se z dvemi avtobusi iz Ljubljane ustavili na Šifterjevi fundaciji, to je bil kakor en predhodni obisk, potem pa naprej v Mursko Soboto, kjer je potekala konferenca. In on nas je počakal in je rekel, ne, ne, brez vize pa ne gre. In sem rekla, joj, da bo treba še te plačati. Mi smo bili organizatori, da smo imeli ta sredstva nekako določena. In viza je bila domače žganje, ali kako rečemo. Ne? Ampak to je bilo tako prijetno, potem vzdušje, mi smo se takrat tudi pogovarjali in seveda potem je bila ta konferenca v organizirali smo jo skupaj z Avstrijskim inštitutom za vzhodno in jugovzhodno Evropo, s Polcerjem in smo imeli potem tudi konferenco v Ljubljani, izdali smo zbornik in tako da to je en tak utrink. Potem, če lahko pogovarjali smo se, da bi nekaj več povedala o tem zborniku. Tukaj je zbornik, lahko si ga vzamete. Če mogoče bi še kdo želel, lahko mi na inštitutu še tudi pogledamo, za kakšen izvod in ob 90-letnici, to se pravi pred 10 leti, urednik tega zbornika je Naden Tancer in kaj je pomembno? Ta zbornik smo izdali Inštitut za narodnostno vprašanje, Šifterjeva fundacija in Svet romske skupnosti. V vseh teh dejavnostih, v zadnjih 20 letih smo sodelovali skupaj z Zvezo Romov in to mislim, da je Romani Union, pa Svetom romske skupnosti. In to je tisto razmišljanje, ki sem ga jaz delila z Vanekom Šifterjem, da je treba Rome vključiti v to, v to delovanje, v ta proces, ne le govoriti o izboljšanju položaja, ampak prisluhniti temu, kaj oni želijo in na kakšen način želijo to doseči. In kaj je posebnost tega zbornika? Ko je bilo že danes omenjeno, Vanek je napisal knjigo Cigani, minulost v sedanjosti. In če se vrnem k temu, Marjan je že začel malo filozofsko razmišljati. Ampak poanta tega, minulost v sedanjosti, kadar se tako na kratko reče, vsi rečejo cigani v minulosti in sedanjosti in zaključen naslov. Ampak zgodba je druge, minulost v sedanjosti.
To se pravi vsem tem, kar se nam danes vidimo kot aktualno vprašanje, je zraven tudi minulost. In zato je treba poznati. Treba je poznati zgodovino. Treba je vedeti, zakaj je prihajalo do tega odklanjanja sodelovanja Romov. In koliko je bilo treba znotraj romske skupnosti, koliko so se morali truditi ti posamezniki, da so se odprli navzven k večinskemu narodu. Kajti zgodovina jih je naučila, oziroma zgodovina je bila, bom rekla, krivična do njih. Preganjanja, zbiranje seznamov, pregoni, prepoved naseljevanja na določenih področjih. In seveda je bilo treba to nezaupanje premagati. In ravno taki ljudje, kot je dr. Manik Šiter, Pavla Štrukljeva, oni so bili prvi, ki so v slovenskem prostoru stopili k Romom in se z njimi pogovarjali. In jaz sem imela to srečo, da sem prijateljevala tako s Pavlom kot z Vanikom in sem lahko od njih se tega vedenja, ne samo tega, kako v knjigah preberemo, ampak njihovega znanja in poznavanja romske problematike. On je kot pravnik, jaz sem tudi pravnica, postavil veliko vprašanj, ki so pomembna za nadaljni razvoj in pravni položaj romske skupnosti. Po drugi strani pa je tudi imel veliko empatijo do njihovega življenja in postavil je ne samo to socialno vključevanje, ki ga je tudi Silva omenil, kar danes postavlja Evropska unija. Socialno vključevanje je ena dimenzija. Toda spoštovanje kulture, jezika, to je pa tisto, kjer so prispevali taki posamezniki, ki so dejansko res Rome poznali, z njimi sodelovali. Ko je Jože omenjal osebnosti, je omenil tudi Slobodana Berberskega. Res, jaz sem delala, pregledovala tudi to arhivsko gradivo, ki ga hranijo v Mariboru. Tam je cela korespondenca Slobodana Berberskega in Vaneka Šiftarja. To se pravi najvidnejše osebnosti romskega gibanja v določenem obdobju, to se pravi v 70-ih letih. In on se je obračal Slobodan Berberski na Vaneka Šiftarja po nasvet in skupaj sta snovala nadaljne ukrepe. To se pravi, to je, in tudi k temu v tem zborniku je eno od uvodnih misli je napisal Drago Ljubackovič. To se pravi, to potrjuje to veliko spoštovanje, ki ga je Vanek Šiftar imel tudi v širšem krogu. Rada bi še to povedala. Franc je omenil moj prispevek Romi brez doma in ljudstvo brez doma in groba. To moram povedati, to sem jaz vzela iz prispevka Rajka Đuriča, to sem tudi v tem prispevku napisala. On je napisal eno študijo, ki je bila prvo objavljena v nemškem jeziku in nato v srbohrvaščini, kjer on to govori, jaz sem si pa samo ta naslov, ker se mi zdi tako, bom rekla, ilustrativen, zato tako slikovit sem si sposodila za naslov tega mojega članka. Zdaj, o tem zborniku je pomembno tudi to. Mi tukaj lahko preberemo avtentične prispevke, ki so bili napisani pred 40 leti, pred 50 leti. In tam lahko vidimo, kakšni so bili dejansko problemi pri vključevanju romskih otrok v šolo. Potem je tukaj tudi en prispevek, ki je unikaten. Prispevek o položaju v tistem času, to sem pravil pred 40 leti, je Vanek pisal o položaju Romov v času druge svetovne vojne. Takrat, ko v Sloveniji so bili določeni fragmentarni zapisi. In on je recimo takrat poslal ta vprašanja tudi na vse organizacije Zveze borcev po Sloveniji. In je recimo dobil podatke, koliko Romov je sodelovalo v narodno-osvobodilnem boju, koliko njih je imelo status borca. Vse te številke niso velike, ampak to je zbrano gradivo, ki po moje govori o tej večplastnosti položaja Romov in kaže, seveda danes, ko se veliko proučuje stalo zadnjih 10 let to vprašanje romskega genocida tudi na evropski ravni. Zanimivo.
lahko tukaj te originalne odgovore od lokalnih oblasti preberemo in on je tudi prvi, ki je zapisal o deportaciji Romov iz Novega mesta, skupine 77 Romov, ki so bili poslani v Auschwitz in se nihče ni vrnil. Skratka, tukaj so avtentični dokumenti in se tudi vidi, kako je bilo to razvejeno, kako je on spremljal področja po eni strani vzgoje in izobraževanja, okoščevanja, jezika Romov in kulture. Kajti v tistem času, ko so se začeli snovati ti ukrepi za vključevanje Romov, se je izkazalo, da v romski skupnosti ne morejo najti oseb, ki bi imele določeno izobrazbo, poznale romski jezik in bi bile pripravljene sodelovati. Zato je bila velika skrb namenjena k temu, da se zagotovijo možnosti za šolanje, zato da bi ti usposobljeni, danes bi rekli romski pomočniki, lahko pomagali romskim otrokom. In se spominjam tudi iz tega arhiva, iz njegovih zapisov, kako so poskušali najti osebnosti in tako se je on dopisval za eno Romkinjo, jo je nagovarjal k temu, da bi sodelovala v tem procesu, ona pa se je med tem poročila in je živela na drugem koncu Slovenije. In je rekla prav, ne upam se, ko bojo videli, oni ne vejo, da sem jaz Romkinja. Ko bodo videli, da sem Romkinja, bojo se obrnili proti meni, obrnili bodo celo družino. To se pravi, taka je bila ta močna nestrpnost v tistem času. Tako da mislim, da je to zelo, zelo koristen napotek, to je bilo že rečeno, da mimo tega dela in tudi knjige, ki smo jo že omenjali, Cigani in minulost v sedanjosti, dejansko res nihče, ki se s to tematiko ukvarja, ne bo mogel videti. Tukaj so pa še tudi knjige, tole je zbornik, ki smo ga imeli, Evropa, Slovenija in Romi. Smo tudi skupaj organizirali konferenco Zveze Romov, Inštitut za narodnostno vprašanja in Polcarjev inštitut, ki sem ga tudi že omenjala. In tukaj je tudi zelo zanimivo pogledati, kako se, to je bilo v obdobju predno, se je Slovenija postala članica in je zdaj zanimivo primerjati, kakšna so razmišljena takrat in kakšna so sedaj. Jaz se spominjam, takrat so bile tudi razprave, so bile znotraj romske skupnosti in na eni razpravi v Črnomlju je bilo vprašanje. To se pravi, to je bilo leto 2003, Slovenija bo postala članica in so takole Romi sedeli in so rekli, kaj zdaj to pomeni? Kaj pa, če bojo prišli zdaj Romi iz Bulgarije? Če bojo Romi prišli iz Slovaške? Kaj pa z nami? Tako, take stvari, ampak to je pomenilo, da so se čutili vključeni v to razpravo in da so bili pripravljeni se o tem pogovarjati. Ti strahovi se potem niso uresničili in vidimo, da se tudi veliko Romov vključuje v te evropske projekte, ki so bili omenjeni v ki jih je Silvo omenil. No, ampak moram reči, da to je tudi dvojezen meč, ti evropski projekti. To je bilo zelo veliko denarja za vključevanje Romov v zadnjih 10 let. In jaz se spominjam na eni konferenci, je eden od teh, ki so nenehno prijavljali projekte za vključevanje Romov, je tako Erik rekel. Ja, mi se ne zavedamo. V Evropi je 15 milijonov, hotel reči 15 milijonov Romov, je pa tako pogledal, je rekel, v Evropi je 15 milijonov evrov. Skratka, ta lapsus je pokazal, kaj je bil njegov motiv za tisto prijavljanje teh projektov za vključevanje. Zdaj zaenkrat jaz bi zaključila. Hvala vam res še enkrat, da ste to organizirali. Zdaj moram pa Silvo, vem, da imaš